Hola, Julija, kot sem obljubila, se danes oglašam z namenom, da pogledamo v ozadje intuicije oziroma v samo intuicijo, kako se povezati z njo, kako jo krepiti in kaj dejansko je intuicija in kaj ni. Za tiste, ki me še ne poznate, moje ime je Alenka in sem strastna energijska terapevtka, ter mentorica ženskam za njihov osebni in pa poslovni razvoj oziroma poslovni napredek. Današnji video live je namenjen prvi del stiku z intuicijo. Oglašam se tule iz prečudovite narave, iz enega mojega zelo posebnega kotička. V prvem delu bomo pozornost namenile intuiciji, kaj je intuicija, kaj ni intuicija, kako jo krepimo. Predala bom dve konkretni vaji, s katero se jo krepi, zelo konkretno in pa povedala tudi druge načine, ki pripomorejo k temu, da je intuicija, da se jo lažje sliši, da se jo lažje krepi na zelo enostaven način. V drugem delu pa bom z vami delila oziroma s tabo, ki me posluša sedajle ali pa v posnetku, pa bom s tabo delila konkretno pomoč pri intuiciji v moji nastajajoči članski skupini Transformacija življenja. Članska skupina se odpre 14. maja in bo zelo, zelo konkretno povezana z intuicijo, ker bodo v njej mesečne delavnice na temo intuicije in telesa in pa še marsikaj druga. O tem bom spregovorila malce v drugem delu. Dobrodošle vse, ki ste že z mano, dobrodošle tiste, ki boste še prišle in pa seveda dobrodošle, če me gledate v temlem posnetku, ker vem, da je danes še prazničen dan, da je danes dan, ko dejansko ga preživimo v krogu najbližjih in ko ga glede na to, da je čudovito vreme, razen malo vetra, verjamem, da je marsikdo v temlem času še zunaj, ampak nič hudega. Četrtek sem si dejansko izbrala za to in tole uro, zato ker je četrtek tisti dan, ki je najbolj v podporo sami komunikaciji in pa najbolj v podporo predajanju sporočil. Ker kot veš, tudi sama sem že velikrat omenila, da kot orodje, kot nekako kot en pripomoček uporabljam tudi Jyotish in mojo Jyotish svetovalko, ki mi predaja pomembne informacije, s katero si dejansko olajšam svojo pot, si olajšam, nekako si postavljam neke temelje in si dejansko olajšam življenje. Sedaj bi se dejansko kar posvetila, če je še kjera z mano, naj me pozdravi. Sicer pa se bom kar posvetila naši intuiciji oziroma kaj intuicija je in kaj intuicija ni. Sama intuicija je v bistvu glas. Glas, ki se nahaja direktno v konkretnem delu tebe oziroma samo intuicijo jaz čutim v dejansko zelo v ozadju, ampak v predelu mojega trebuha. To ni nekaj dejansko, kar mi pride iz glave, v glavi so dejansko misli. In tle se v bistvu že lahko ustavimo ob tem, kaj intuicija je in kaj intuicija ni. Intuicija dejansko je lahko misel ali pa tudi ne. Razlika med tem, ali je intuicija misel, je v bistvu v tem, da v bistvu intuicija je tisti tihi glas, ki lahko pride, seveda tudi lahko pride v obliki občutka, lahko pride v obliki misli, ampak je tisti tihi glas, za katerega točno in enostavno veš, da je pravi. Seveda se lahko v ozadju intuicije oziroma v ozadju tega tihega glasu se lahko vzpostavi interakcija z občutki strah, ne vem, veselje, ne vem, karkoli, kar še dodatno podkrepi oziroma nekako občutki vedno jih izbiramo zavestno ali podzavestno, zato da dejansko spremljajo neko situacijo, da spremljajo neko misel. Ker sama misel brez neke podkrepitve občutkov dejansko ni nič.
s podkrepitvijo občutkov, pa dejansko mi podzavestno, ker smo dejansko kot ljudje tako naravnani, podzavestno s mislijo in občutki ustvarimo neko zgodbo. In to je tisto, kar dejansko mi potrebujemo. A ne? Mi dejansko živimo, ne samo, da je naše življenje ena sama zgodba, ampak dejansko vsak dan ustvarjamo takšne ali drugačne zgodbe. Naš um ima zelo rad takšna ali drugačna zgodba, ker na ta način deluje, ker je tako usmerjen. In intuicija je pa v bistvu tihi glasek, ki lahko sproži določeno zgodbo, določeno interakcijo občutkov, ampak enostavno pa še vsem pride v tišini. Preko intuicije nam seveda hurijo tudi naši notranji vodniki, naši zunanji vodniki, naši vodniki iz vesolja ali pa recimo tudi naši višji jaz. To vse prihaja dejansko prek intuicije. In intuicija je dejansko zelo povezana z našimi štirimi kanali, kot so jasno čutenje, jasno vedenje in tako naprej. Je zelo povezana s tem in dejansko določene informacije do intuicije pridejo ravno prek teh kanalov. Ne? Zato je v bistvu povezana tudi s tretjim očesom, čeprav intuicija ni tretje oko. Intuicija je v bistvu glas v nas, ki obstaja dejansko tudi brez tretjega očesa. To je enostavno, jaz sama osebno jo čutim zelo močno, svojo intuicijo v predelu svojega energijskega centra in dejansko obstaja tudi, ali imam jaz odprto tretje oko, ali nimam odprtega tretjega očesa. To je mečken za razliko, mečken za tist, da začutimo, kaj dejansko intuicija je in kaj intuicija ni. Intuicija ni nek naval občutkov. Ja, lahko se skriva neko sporočilo tlele noter, neko intuitivno sporočilo v samih občutkih, ampak ni pa intuicija ta naval občutkov. Lahko pa pogledamo v zadje teh občutkov in dejansko odkrijemo. Intuicija vedno predstavlja neko jedro. Neko jedro, nekaj, kar je v tistem trenutku pomembno za nas in kar je v tistem trenutku naše vodilo. Zdaj, ali je to od našega višjega jaza, ali je to od naših duhovnih vodnikov, ali je to od naših kakršnih koli drugih vodnikov, vedno je pa nekje tisti tihi glasek oziroma tist, ki pride v miru. Enostavno, lahko je tudi v obliki misli, ampak enostavno pride v miru. In šele potem, zatem se lahko sproži interakcija občutkov, kot sem že prej rekla. Pomembnost intuicije je dejansko res v tem, da je to glas tebe. Da je to dejansko tvoj glas, tist tvoj vodilni glas, niso to tvoji občutki. Ja, večinoma nas dejansko vodijo občutki, večinoma nas vodijo, ne vem, neke situacije, ki smo jih že preživeli, neke situacije, ki so dejansko ostale v nas, ki so se zakorenile, neke travme, kar zelo močno vpliva na naš način delovanja in na našo dejansko, na naše vsakdanje korake, na naše poti, na naše odločitve in tako naprej. Ampak to dejansko je in ni povezano z intuicijo. Pa če pogledamo, kaj je tisto osnovno, tiste osnovne stvari, ki jo dejansko krepijo. Če sem že prej rekla, intuicija je nek tihi glasek, ki pride dejansko v miru. E pa kako do tega tihega glasu lahko pristopamo. Na ta način ga slišimo v bistvu, da smo umirjeni. Da v bistvu, da odstranimo, oziroma tako, kot sem že prej razlagala, v bistvu glih te občutki, ki pridejo, ta interakcija občutkov, ki se pojavijo povsod, zaradi tega, da iz tega nastane zgodba, je v bistvu glih tisto, kar marsikdaj onemogoča, da bi slišali glas intuicije. In pri tem, da dejansko te občutke sproščamo, da sami sebe, svoje fizično telo, ne bom rekla sami sebe, ampak dejansko predvsem svoje fizično telo, lahko tudi seveda gre za dušno raven, ampak najprej fizično telo, da ga umirjamo. Zelo pomembno vlogo pri tem, da naše intuicije ne slišimo ali pa je v bistvu, da jo ne krepimo, je v bistvu dihanje. Dihanje, ki je v bistvu hitro in pa, ki prihaja z našega prsnega koša. Tisto pravo dihanje, ki spodbudi krepitev intuicije,
je dejansko dihanje iz prepone. Oziroma tisto res globoko in umirjeno dihanje, za katero si pa dejansko premalo krat na dan vzamemo čas. Tako da prvi korak pri temu, pri tej krepitvi intuicije je dihanje. In tlele spodbujam v bistvu, da si večkrat na dan, sploh če ste veliko v družbi z ljudmi, če ste zelo malo sami, pa je dejansko intuicijo še težje slišati. Zaradi tega, ker smo dejansko, ko smo v interakciji z drugimi ljudmi in če se ne znamo umakniti na samo, če dejansko ne znamo biti sami s sabo, smo oblečeni lahko tudi z energijo drugih. In na ta način dejansko še težje slišimo, ker smo zelo, ljudje smo zelo čutni in ne glede na to, ali se zavedamo ali se ne zavedamo, dejansko srkamo tudi zgodbe, občutke drugih ljudi, ki ostanejo v nas, seveda na energijski ravni. Vse to poteka na energijski ravni in dejansko, če se ne zavedamo, oziroma če ne opazimo, dejansko se zelo hiter oblečemo z vsemi temi energijami in drugimi ljudmi. In dejansko v takem primeru je zelo težko slišati oziroma sploh začutiti svojo intuicijo. Oziroma sploh, kaj mi intuicija pravi. Tako da pri tem je zelo pomembno dihanje. Zavestno dihanje. Ne dihanje iz prsnega koša, ampak dejansko dihanje z celega telesa oziroma globok vdih in globok izdih. Zelo zavestno, ampak obenem tudi zelo globoko. To je prvi način. Drugi način, ki nam zelo pripomore, je v bistvu ta, da smo dejansko veliko sami sebo. Oziroma, da si znamo vzeti čas za naravo, da si znamo predvsem vzeti čas za gibanje. Naše telo dejansko potrebuje gibanje. In gibanje je tisto, ki dejansko intuicijo samo tudi spodbudi. Zaradi tega, ker gibanje v bistvu spodbudi pretok v telesu in samim pretokom v telesu dejansko se nekako umaknejo vse energije, se očisti vse celo energijsko polje in sploh od podpori recimo same narave, recimo tega listja, ki ga vam je za sabo ali pa dreves, dejansko to je tisto, kar nam zelo krepi intuicijo. Tako da čas zase, umik v naravo, ampak to ne pomeni dejansko umik v svoje misli, ampak dejansko umik nazaj v svoje telo. Tvoje telo je tisto, ki ti bo pokazalo preko občutkov, preko vibracij, preko česarkoli, ti bo pokazalo, kako dejansko tvoja intuicija govori. Zato je pomembno dejansko na ta način dihanje, kot sem že prej omenila, ampak dejansko tudi krepitev fizičnega telesa. Ker če telo ni v pretoku, oziroma če telo ne deluje nekako optimalno, oziroma ni, se krvni obtok ni poživljen, to dejansko tudi telo nima pravega dostopa, oziroma tudi ne more nekako v ospredje porinti v narekovajih seveda intuicije, da bi intuicija dejansko bolj delovala. Tako da gibanje oziroma stik z naravo sta tlele drug faktor, ki sta dejansko zelo pomembna. Poleg dihanja seveda. To sta dva zelo pomembna koraka, stik s sabo, v bistvu tišina in pa dihanje. To sta dve osnovni stvari, ki nam dejansko pomagata, da lažje slišimo intuicijo oziroma da jo tudi krepimo. Okay. Če se pojavi vmes kakršnokoli vprašanje, mi kar napište. Jaz se pa v bistvu posvečam naslednji temi, ki bom pa ti predala oziroma vam predala. Dve konkretni vaji, katere sem tudi sama dejansko preskusila in zelo dober, nam prinašata odgovor, takrat, ko smo v bistvu v kaosu, ko ne vemo, kaj je prav, ko imamo tisoč in eno misel v glavi, ko ne vemo, kako ravnati, kako se odločiti, kako dejansko naprej. In te dve vaji sta v bistvu zelo konkretni, ampak spet potrebujeta naš fokus. Tako da intuicija je tista, ki v bistvu prihaja iz fokusa. Ko se mi lahko fokusiramo na njo, se bo intuicija oglasila. Če smo pa mi v glavi, če imamo tisoč in eno misel, če imamo dejansko dobesedno avtocesto v glavi, ki jo ne znamo odklopiti, da je naš razum recimo preveč močan in da dejansko smo prisotni v glavi, ne pa v fizičnem telesu, takrat je v bistvu zelo težko slišati intuicijo. Tako da prva vaja za zelo močno krepitev intuicije oziroma za to, da dobimo odgovor intuicije je, da se enostavno usedemo v prostor,
naj takrat lahko si v bistvu tista, ki posluša tole, si lahko tudi zapiše ali pa me potem še kontaktira, če se ni zabeležila, da se usedemo dejansko v en prostor. Se usedemo na stol in dejansko, tako recimo konkretno, če bi jaz se zelo zazrla nekam v daljavo oziroma nekam v nek predmet ali neko drevo, ki je tukaj v moji bližini, tisto, kar ti prvo pride na pamet. Bom zdaj tudi konkretno pokazala oziroma tudi na svojem fizičnem primeru, na konkretnem primeru pokazala, kako to. Prva stvar je v bistvu, da si izberemo nek predmet, ki nam prvi pade v oči. Recimo, da si jaz izberem, to bom zdaj samo zaradi vas, recimo, da si izberem jaz tale list. Recimo, prvi predmet, ki ti pade v oči v tistem prostoru, ki si. Okay? Recimo, da si jaz izberem tale list. In zdaj se v bistvu se zagledam v tale list, kaj mi ta list sporoča, kako se ob njem počutim. Dejansko ta predmet, ki si si ga izbrala v okolju oziroma v tvojem prostoru oziroma ta predmet, ki si ga jaz zdaj trenutno izbiram, me vabi, da iz njega dejansko ustvarim zgodbo. In preko zgodbe bom dobila odgovor na svoje vprašanje oziroma bom slišala svoje vprašanje. Seveda sem ob tem pozabila povedati, pred izvajanjem te vaje si postavi vprašanje. Vprašanje, na katerega s to vajo želiš prejeti odgovor. Okay? Seveda pa ob tem rabiš tudi še blokec pa kemik, zato da si bo zapisala celotno zgodbo, ki ti jo je narekovala tvoja intuicija oziroma ki si jo ustvarila in v njej vidiš odgovor. Okay? Torej, imaš pripravljeno, si v prostoru, imaš pripravljeno vprašanje, na katerega bi rada odgovor, da ti tvoja intuicija poda odgovor. Imaš pripravljen list papirja, imaš pripravljen svinčnik. In zdaj si izbereš predmet, jaz sem si izbrala tale list. In enostavno zreš vanga. Okušaš z vsemi svojimi čutili, kakšen je. Lahko se ga dotakneš, ni nujno. Kaj ti predstavlja? Kakšno zgodbo vidiš v njem? Recimo jaz zdaj v telem konkretnem listu v bistvu opazujem zgodbo v bistvu v sami obliki tega lista vidim njegov nastanek. Vidim ozadje tega lista, vidim njegovo zgodbo, kako je nastal. In ob tem se jaz počutim wow, se počutim čudovito, se počutim mirno, samo opazujem, po eni strani se počutim presenečeno, obdaja me z občutkom hvaležnosti in lahko v bistvu temu lahko še dodam, ta zgodba, ta njegova zgodba mi prinaša radost. Mi prinaša usmerjenost, mi predstavlja nov korak pred mano. Mi dejansko kaže na to, kakšno zgodbo živim jaz. Ok? In v bistvu iz te konkretne stvari, ki si jo izbrala, dejansko sestaviš eno zgodbo. In to zgodbo si zapišeš na list. In potem, dejansko pokazala sem vam tudi konkreten primer, na kakšen način. Dejansko pomembni so vsi občutki. Pomembno je vse, kar v tistem trenutku čutiš, da te obdaja. Kakšne občutke v tebi prebuja. Vse. Naj tvoja domišljija dela. Okay? In potem, ko napišeš to zgodbo, se vrneš nazaj na vprašanje, ki si ga postavila, dejansko zato, da bi v tej zgodbi dobila odgovor. Še enkrat prebereš vprašanje, se vrneš nazaj, in se vrne spet na zgodbo, ki si jo napisala in enostavno v njej vidiš odgovor. Samo vidiš odgovor. Enostavno ti je jasno. Zaradi tega, ker si dejansko prebudila, aktivirala intuicijo s tem, ko si se fokusirala. Ko je celoten tvoj organizem, tudi v povezavi z umom ali pa kakorkoli je sestavil eno zgodbo. S tem je usmeril fokus. Fokus na to, ki je pa dejansko izvil v odgovor
na vprašanje, ki si ga prej postavila iz tvoje intuicije, iz tvoje duše, iz vseh delčkov tvojega telesa. Lahko je bil odgovor že pred tabo, ampak ga prej recimo nisi hotla slišati, nisi hotla videti ali pa kakorkoli. Ampak to je v bistvu ena zelo konkretna vaja, na kakšen način prideš do odgovora oziroma na kakšen res do tistega odgovora, ki ti ga ponuja intuicija. Po drugi strani pa dejansko s tem krepiš svojo intuicijo, ker intuicija si zapolni. Intuicija tisto, kar se nauči, tisto zna. Okay? To je bila ena vaja. Druga vaja, ki sem pa tudi obljubila, da vam jo predam, je pa v bistvu zelo podobna. Gre pa v bistvu za oblačilo, ki ga nosiš na sebi. Recimo, da jaz zdaj si izberem, da bom opazovala tole rdečo jakno, ki jo nosim na sebi. Lahko bi se izbrala recimo tudi tale kristal, ki ga nosim na sebi. In ponovno pred tem si postaviš vprašanje. Postavi se vprašanje, ampak novo, naj bo drugačno vprašanje, naj se vprašanja ne ponavljajo, ampak dejansko res tisto vprašanje od začetka so lahko to, ne vem, samo vprašanja firbca, v narekovajih seveda. Če želiš preveriti, ali to res deluje, ali to ne deluje. Kasneje pol, ali pa tudi že zdaj so pa lahko v bistvu vprašanja, na katere pa res želiš odgovor. Tisto, kar se recimo že dolg sajta sprašuješ, ali pa tisto, ker ne veš v bistvu, kater korak bi naredila naprej, ko si razdvojena in v bistvu iz te zgodbe je razvidno, v katero smer moraš iti. Okay? Druga vaja, zelo konkretna, taka je pa v bistvu z oblačilom, ki ga nosiš na sebi. Pa spet si prej izbereš vprašanje in spet dejansko iz tvojega oblačila, ki ga nosiš na sebi, ki je pa dejansko v bistvu še bolj konkretno, zato ker ga dejansko čutiš na celotni tvoji koži. In je v bistvu še bolj konkretno in dejansko še bolj usmerjeno samo vate, ker ta predmet ti je lahko, v bistvu lahko ti nostalgijo zbudu, lahko te izpolnil na kaj, kakršna koli zgodba, lahko si samo opazovala dejansko, tako kot jaz ta list, si lahko samo opazovala, kakšna zgodba se skriva v tem predmetu, ampak drugo je pa v bistvu nekaj, kar pa nosiš na sebi. Zato, ker pa to pa ima dejansko malo vrednost zate. Lahko se ti dejansko ob tem, ko recimo opazuješ svoje oblačilo, svojo srajco, svojo bluzo, karkoli imaš pač na sebi, lahko se ti prebudi oziroma se staviš nekako, napišeš vse, kar čutiš. Ni treba se staviti take neke konkretne zgodbe, kot sem jaz recimo se stavljala pri samem listu. Ampak dejansko lahko se stavi zgodbo, oziroma nekako lahko pogledaš v zgodbo, ki jo piše to oblačilo. To je lahko povezano dejansko s tem, kje si to oblačilo kupila, kaj ti pomeni, kako se počutiš o njem. Ne vem, recimo, ta rdeča jakna meni pomeni povezanost. V meni prebuja dejansko neke občutke varnosti, objema me in tako naprej. Vse, kar, in spet si zgodbo zapiši, vse, kar ti odseva, vsi občutki, vse, kar ti v tistem trenutku pride. Vzemi si, ne vem, 5-10 minut časa, zato da si oblačilo, ki ga nosiš na sebi, lahko recimo izbereš tudi hlače. Lahko recimo izbereš tudi stol, na katerem sediš. Karkoli pač taga, kar lahko začutiš z vsem svojim telesom. Ni treba, da ti dejansko stvar nekaj pomeni. Lahko si izbereš tudi karkoli, kar si kupila novega. Okay? In isto narediš dejansko zgodbo, si jo napišeš in potem se vrneš nazaj na vprašanje. In ko vprašanje prebereš, itak si mirna, itak je tvoja intuicija aktivirana, dejansko samo preusmeriš pozornost nazaj na celotno zgodbo, jo začneš prebirati in enostavno se ti v celotni zgodbi, v bistvu se ti tudi na energijski način izlušči odgovor. Lahko v obliki stavka, lahko je pa dejansko celotna zgodba in sam odgovor. Ok? To sta bile dve zelo, zelo taki konkretni in zelo super vaji za krepitev intuicije. Aleksandra, halo. Ja, Katja, super. Vesela, da ti pomaha. Ok, zdaj pa, če je še kakšno vprašanje glede same intuicije, danes je bilo tole res dokaj nakratko, ampak se mi zdi, da je zelo konkretno,
mi še napište, lahko tudi kasneje bom odgovorila za tiste, ki jih gledate v posnetku. Zdaj pa prehajam še na drugi del, da ne bomo čist predolge, drugi del je pa v bistvu, sem pa že v začetku povedala, da je pa v bistvu povabilo v člansko skupino Transformacija življenja. Ta članska skupina, link bom tudi prilepila na vrh, da si boste lahko prebrali več. Ta članska skupina, katero sem že nekaj časa omenjala, bo v bistvu nekako skupina, skrita skupina na Facebook, v Facebook skupnosti in bo v bistvu namenjena tistim, ki bodo mesečno plačevali članarino. V bistvu namen same članske skupine, sem mečkaj, da si pogledam, je pa v bistvu ravno to, kot izraža samo ime, je v bistvu transformacija življenja. Sami temelji te članske skupine so osvoboditev, premik in pa božanskost. To je v bistvu tisto, kar so tudi rune potrdile, ker to člansko skupino sem dejansko sestavljala z runami. Zato bo prva stvar, ki jo dejansko dobiš kot članica, prva stvar je v bistvu priročnik, moj priročnik, rune kot pomočnik in transformatorji. V njej boš imela napisana določena navodila oziroma določeno predstavitev same runske energije, samega runskega sveta. Na to pa bo v nadaljevanju predstavljenih v bistvu osnove vseh 25 run, nordijskih run seveda, osnove vseh 25 run, njihova sporočila in tako naprej. Dodala ti bom pa v bistvu tudi še zelo močno terapevtsko meditacijo za aktivacijo tvoje intuicije in pa za povezovanje z runami. Tudi če ne čutiš v bistvu tega dela, ti ni potrebno. Lahko si, lahko ne. V bistvu ta priročnik bo na voljo vsaki, ker bo naložen kot datoteka v bistvu tudi noter v člansko skupino in bo na voljo vsaki, ki ga bo želela. Niti pa nujno. V bistvu ni to, ta priročnik v bistvu ni center same članske skupine. Tisto, kar je center same članske skupine, je pa v bistvu povezovanje s sabo in svojim telesom. Oziroma povezovanje s svojo intuicijo in svojim telesom. In prav iz tega namena bodo na mesečni ravni oziroma enkrat na mesec delavnice za stik s sabo oziroma svojo intuicijo in pa za stik s svojim telesom. To bo v bistvu lahko kot izziv ali kakršnakoli pač v obliki delavnice, zato da se boš ti lahko naučila bolj povezati s svojim telesom, lažje ga slišati in v bistvu bojo dodatne še druge konkretne vaje, kot sem jih v bistvu danes predstavila. Bom v bistvu tudi naredila obliki priročnika, ki si ga bo lahko vsaka sama prenesla, takrat, ko bo pač čas za delavnico, za stik z intuicijo. Vsak mesec bo ena delavnica pač na mesečni ravni in to je tisti center, ki ti bo omogočil dejansko, da se boš ti tudi ob moji spremljavi, seveda ob moji podpori, ob moji pomoči lahko bolj poglobila v svoje telo in bolj poglobila dejansko v stik s svojo intuicijo. Drugo, kar bo v tej članski skupini, bo mesečno člansko vodilo, s pomočjo run seveda. Z runami bom vsak mesec, na začetku meseca verjetno, predala neko sporočilo, neko usmeritev za prihajajoči mesec. Poleg te usmeritve bom pa dejansko vsak mesec izbrala 4 udeleženke oziroma udeležence skupine oziroma 4 člane, ki bodo pa dejansko prejeli v nagradni igri tudi reading za določeno področje, za določeno situacijo, karkoli pač v tistem trenutku bi nekdo rabil. Te readinge v bistvu že v nagradni igri, ampak te so v bistvu v krajši obliki, jih že delam v svoji skupini Skupnost prebudi sebe. Bom tudi dodala povezavo, če koga ta skupina še zanima, tam tudi dejansko delam krajše readinge za člane te skupine.
Tule v članski skupini, dejansko v plačljivi članski skupini, bodo pa vsak mesec izbrane 4 osebe, ki bodo dobile reading, ki dejansko namen readinga je, da te kot prvo, da te podpre, da ti dejansko prinese določeno usmeritev, ampak samo, ne samo določeno usmeritev, ampak dejansko, da ti razjasni določeno situacijo, kako naprej. In ter zakaj, v pogledu v bistvu v zadnji, zakaj se v tej situaciji nahajaš. Okay? Vsak mesec na mesečni ravni bodo dejansko tudi terapevtske meditacije za razbremenitev oziroma terapevtske meditacije za določeno področje za celotno skupino, v bistvu za zdravljenje. To so moje zelo, zelo močne terapevtske meditacije, ki v bistvu nadomeščajo tudi samoterapijo, sam obisk energijskega terapevta in bojo v bistvu v obliki meditacij. In to je nekako to. No. To so nekako same osnove. Bom prilepila sam link tudi v naslov tega live videa. Če se pojavlja še kakršnokoli vprašanje glede intuicije, mi napište. Dobrodošli vsi, ki vas pokličejo rune ali ki začutite, da potrebujete pomoč, podporo, da potrebujete stik s svojim telesom in svojo intuicijo v moji članski plačljivi skupini, katere članarina znaša vsak mesec 22 evrov. Ste res dobrodošli. Ob tem naj še dejansko poudarim, da si v članski skupini lahko prisotna ravno toliko časa, kot dejansko ti želiš. Dejansko članarino plače za en mesec in po enem mesecu lahko to dejansko prekinješ. Članska skupina se odpre dejansko vzporedno z naslednjo skupino delavnice Odkrij runsko skrivnost. In bo dejansko potekala vzporedno, le da se bo nadaljevala še v naslednje mesece. To bi bilo to za danes. Hvala vsem, ki ste bili z mano in hvala vsem, ki boste poslušali tale posnetek. Če se pojavlja še kakršnakoli vprašanje o sami intuiciji, jih napiši v komentar. Če bo potrebno, bom naredila še en FB Live na temo intuicije, sicer bomo pa o intuiciji veliko, veliko, veliko govorili na delavnicah, v bistvu v sami članski skupini Transformacija življenja. Tako da, če bi rada nekako še delala na sami intuiciji in pa na odnosu s svojim telesom, si dejansko zelo dobro došla v moji članski skupini, katera mesečna članarina pa znaša 22 evrov. To je to za danes. Želim vam en res prekrasen način, prekrasen večer. Hvala vsem, ki ste bile z mano in se vidimo in slišimo spet kmalu. Čau!